Minister si je ogledal industrijsko cono v Slovenski vasi. Sprejeli prostorski načrt. Pokosimo nerajske luge. Lepo pozdravljeni. Obrambno ministrstvo je vrsto let brez uspeha skušalo prodati gospodarske objekte nekdanjega remontnega zavoda v Slovenski vasi. Ko pa so lani hale, ocenjene na 1,2 milijona evrov, prenesli na občino Brežice, je ta takoj oddala prostor podjetju za izdelavo premičnih hiš. Obrambni minister si je danes ogledal proizvodnjo. Polimobil je mlado podjetje, ki je za proizvodnjo mobilnih hiš iskalo lokacijo blizu avtoceste in hrvaške meje, saj so prve objekte proizvedli in prodali za hrvaški turizem. Prvi v Evropi smo proizvedli hišo na lesnem osnovi z zunanjosti fasade ali kamna, se pravi približali smo zunanjost hiše klasični gradnji, vizualno klasični gradnji. Mlado podjetje, ki ima 25 zaposlenih in posredno daje delo domačim obrtnikom ter dobaviteljem lesa, je te dni presenetil račun za plačilo nadomestila za mestno zemljišče. Čeprav so na tej lokaciji le nekaj mesecev, morajo plačati dobrih 15 000 evrov nadomestila. Veliko bi jim pomenilo, če bi lahko na občini izprosili enoletni odlog, je dejal Rupnik. Do februarja smo izvedli sanacijo, ki jo vidimo se zdaj, ki je še zdaleč od željenega in tistega, kar bo postalo v nadaljne, ampak smo vložili dobrih 300 000 evrov, da smo lahko ta štart le izvedli. V krajevni skupnosti Jesenice na Dolenjskem si želijo, da bi cona, ki je nekdaj zaposlovala med 800 in 1000 ljudi, čim bolj oživela, saj bo le tako okolica objektov spet urejena. Ampak preveliko objektov je v privatni lasti, kjer je bil interes očitno samo nepremičninski balonček, da bi dodatno zaslužili pri prodaji, ne pa v vlaganju celotnega. Ne. Imamo zelo velike težave in tudi občina z kaznovanjem oziroma spodbujanjem lastnikov, da urejuje kompletni kompleks oziroma okolico svojih nepremičnin. Ne. Direktor direktorata za logistiko na obrambnem ministrstvu pa se je sodelavci danes mudil v Cerkljah ob Krki. S krajani se je sestal glede problema nove povezovalne ceste, ki jo mora ministrstvo zgraditi ob letališču, a še ni odkupilo vseh potrebnih zemljišč. Minister za infrastrukturo in prostor Samo Omrzel je potrdil investicijski program za projekt odlagališča nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Potrditev programa so zadovoljstvom sprejeli tudi v nuklearni elektrarni Krško, saj, kot pravijo, to pomeni pomemben korak v uresničitvi zaveze, da se v skladu z mednarodnimi standardi ter z odgovornostjo do današnjih in prihodnjih generacij poskrbi za varno odlaganje teh odpadkov. Potrjeni program skupaj z državnim prostorskim načrtom predstavlja celovito osnovo za pripravo projektne in gradbene dokumentacije za izvedbo projekta. Lokacija za odlagališče je bila izbrana konec leta 2009 in bo v Vrbini v Krški občini. Investicijski program predvideva, da bo naložba v celoti stala 157 milijonov evrov in pol po stalnih oziroma več kot 174 milijonov evrov in pol po tekočih cenah. Sklad NEK bo zagotovil slabih 81% denarja, ostalo pa bo šlo iz državnega proračuna. Odlagališče bi po sedaj znani časovnici začelo poskusno obratovati leta 2020. Iz Bruslja prihaja vest, da je Evropska komisija danes naložila globe v skupni višini 427,7 milijona evrov francoski farmacevtski družbi Servier in petim proizvajalcem generičnih zdravil, med katerimi je tudi novomeška Krka. Kazen je družbe doletela zaradi kršenja protimonopolne zakonodaje. Krka bo morala plačati 10 milijonov evrov v 3 mesecih po prejetju uradnega obvestila, ki naj bi ga dobila v kratkem. Na odločitev komisije se lahko pritoži na splošnem sodišču v Luksemburgu, rok za pritožbo je običajno 2 meseca in 15 dni, pojasnjujejo v Bruslju. To je eden največjih dosežkov za našo občino, je ob sprejetju občinskega prostorskega načrta, ki so ga zasnovno začeli že leta 2007, dejal župan občine Žužemberk Franc Škufca. Občinski svetniki so na seji družno pozdravili dejstvo, da je OPN končno pripravljen in ga soglasno tudi sprejeli. Zahvala res vsem, ki ste ustrajali se trudili, čeprav je trajalo, da je ta projekt pripeljal do konca. Hvala tudi obema upravljavcama strukture za izčrpno in nazorno pojasnjevanje.
in s tem dobivamo preko 200 hektarjev zazidljivih površin, tako v privatni lasti, kot seveda za potrebe občine, za gospodarske cone. In mislim, da je to velikega pomena in prepotrebno za občino Žužemberk. V teh 7 letih so prejeli prek 2400 pobud, približno 80% pa so jih tudi upoštevali. Število pobud je največ zasebnih, to pomeni za gradnjo zasebnih objektov, stanovanj ali mešanih objektov in pa ne nazadnje nekaj tudi za gospodarsko dejavnost, to pomeni gospodarske cone. Pozitivne posledice OPN-ja v Žužemberku bi se lahko pokazale tudi v turizmu. Računamo tudi na boljše čase in pa seveda boljšo perspektivo tako na gospodarstvu, turizmu in pa ne nazadnje tudi v zaposlovanju naših ljudi. Središče Semiča je že nekaj časa pravo gradbišče. Aprila so namreč začeli s celovito ureditvijo trškega središča, ki vključuje parkirišče na osrednjem trgu, plato pred cerkvijo in del trga na njeni severni strani. Naložba je vredna dobrih 630 tisoč evrov. Skoraj polovico denarja so pridobili iz Evropskega sklada in državnega proračuna. Trenutno obnavljajo komunalne vode, stopnice na trgu pri cerkvi in urejajo platoje pri župnišču ter pri vhodu v kletne prostore muzeja. Do konca avgusta, ko mora biti naložba končana, pa jih čakajo še tlakovanje in asfaltna preplastitev trškega središča ter ureditev okolice trga. Na ta način želimo, da bi Semič bil urejen, lepši, atraktivnejši, predvsem za turiste, pa tudi za nas, občane, za večjo kvaliteto življenja. V sklopu projekta pa potekajo tudi arheološka izkopavanja na trgu pred cerkvijo, kjer so arheologi odkrili ostanke protiturškega obzidja, ki se navezujejo na še ohranjeno obzidje okoli cerkve in se kaže, da je taborsko obzidje v Semiču predstavljalo močno protitursko trdnjavo na robu Bele krajine. Na kar so pri izkopavanju naleteli še na grobove, najprej v višjem sloju, potem še nižje in pa tudi na predmete, ki so jih nekoč dajali k umrlim, razne rožne vence, križce, svetinice. Skladno z ugotovitvami arheoloških izkopavanj pa v Semiču že načrtujejo projekt predstavitve arheoloških najdb, da bo lepo urejeno, vidno, kje je bilo trško obzidje, kje je bil obrambni stolp, mogoče tudi grobovi, kaj smo našli, da s kakšno restauracijsko delavnico tudi te predmete, ki so najdeni, restauriramo in jih potem tudi obdržimo v samem Semiču. Pripravljajo namreč projekt preureditve njihove muzejske zbirke, s katerim se nameravajo prijaviti na ustrezen razpis in pridobiti evropska sredstva. Dobrih 194 tisoč evrov in pol manj prihodkov in 86 tisočakov in pol manj odhodkov ima veljavni proračun občine Dolenjske Toplice. Svetniki so namreč na 25. redni seji potrdili drugi rebalans letošnjega proračuna, ki je na prihodkovni strani zdaj težak 4 milijone 84 tisoč, na odhodkovni pa 4 milijone 565 tisoč evrov. Številčno največji razlog za spremembo proračuna je bil suhokranski vodovod, začetek katerega se zagotovo premika za pol leta, če ne več, zato letos ne bodo potrebovali toliko denarja. Dodatna sredstva pa so svetniki, ki so tokrat gostovali v gasilskem domu v Poturnu, namenili za šolo oziroma vrtec, kjer je premalo prostora za vse otroke. Da smo približno 100 tisoč evrov namenili na novo za ureditev vrtca v osnovni šoli, torej tam bomo izvedli nove sanitarije in pa v našem naselju Hrast bomo en prostor uredili za 12 pleničkarjev, to je otrok v prvem letu starosti. Spremenili so se tudi pogoji za koncesnino za gozdove, kar jim je prineslo nekaj več denarja, ki pa ga morajo vrniti nazaj v vzdrževanje gozdnih cest, tako da jih bodo obnovili več, kot so sprva predvideli. Približno 20 tisočakov manj pa bo prihodkov zaradi spremembe odloka za odmero komunalnega prispevka, ki so ga svetniki znižali na pobudo krajanov pod Hoste. Po načrtih pa teče projekt tako imenovane topliške razbremenilne ceste, kjer pripravljajo projekt za preboj Roška pionirska cesta.
Na tem projektu usklajujemo dokumentacijsko še zadnje podrobnosti. Imeli smo nekaj sestankov z občani, ki so povedali svoje želje. Nekaj njihovih predlogov je bilo pravzaprav zelo konstruktivnih in tudi zelo strokovno podanih, tako da smo jih upoštevali. Tako bo nova ureditev prijaznejša do sosedov. Na vprašanje, kdaj bo zapičena prva lopata, pa je župan odgovoril, da se to ne bo zgodilo letos. Čebelarsko društvo Šentjanž je s pregledno razstavo obeležilo 30-letnico svojega delovanja. Šentjanški čebelari delujejo predvsem na področju kmetijskega življa, v prihodnje pa želijo v svoje vrste privabiti še nove člane. V društvu so združeni predvsem manjši čebelari, nekateri med njimi pa so za svoje medene izdelke prejeli že številna priznanja. Pomembno je to, da povezujemo čebelarje v treh krajevnih skupnostih, v Šentjanžu, Karmelju in Tržišču. Torej, v društvu nas je 28 članov, nekaj imamo tudi zunanjih, zaradi dobrega delovanja društva, dobrih notranjih odnosov, prihajajo v našo društvo tudi okoličani. Zadnja leta se bolj posvečajo pomlajevanju kadra. Zato smo že z letošnjim letom ponovno v osnovni šoli Šentjanž ustanovili šolski čebelarski krožek, ki je deloval že pred več kot 30 leti, potem pa splet okoliščin, da je to delovanje prenehalo. Čebelarski krožek bi lahko začel čez 2 leti delovati tudi v tržiški osnovni šoli. To je osnova, da lahko čebelarstvo dvigne na nivo, kjer je bilo pred 30 leti, meni Kolenc. Čebel se ne moramo podrediti, vendarle se moramo njim prilagoditi. Lahko jih vzgajamo, lahko jih približamo, da tudi nam nekaj koristijo, predvsem pa v smislu opraševanja. V zadnjem obdobju se tehnologija v čebelarstvu bistveno spremenila, kar pa ne moti čebele, ki je po cenah strokovnjakov na zemeljski obli že približno 4,5 milijonov let. Da bi spodbudili košnjo močvirnih travnikov v naravnem rezervatu Nerajski Lugi ter obudili stare običaje v času košnje, so se v Krajinskem parku Lahinja pred leti odločili pripraviti prireditev, ki bo združila oboje. V tokratni rubriki Zanimivo zanimivi bomo torej kosili. Po nekajletnem premoru so letos znova kosili v Nerajskih Lugih, močvirju v osrčju Krajinskega parka Lahinja, ki je prava botanična zakladnica. Tukaj notri so ornitologi, pač so nekako bročkali in šteli ptice, pravi, da jih je čez 100 vrst ptic, močvirska kukavica prav na tem prostoru sicer je že odcvela, cvete, tako da tudi to je ena stvar, da bi se to ohranilo in ostalo naprej tako, kot je bilo zmeraj. Zbralo se je 14 koscev in prav toliko grablic, ki so v tekmovalnem vzdušju kosili in grabili tako kot nekdaj. Me fotr zbudil v jutru, 4 pa gremo koziti. Kosili so namreč zgodaj, ko je bila še rosa, a še prej so skrbno pripravili koso. Moramo pravilno nasajena biti, pa nabrušena, pa naklepana prav, pa je pa reže. Vse to dobro ve tudi Jaka Ivanič, ki je na tokratni košnji s hitrostjo in natančnostjo prepričal komisijo in kot najlepše darilo za rojstni dan prejel priznanje najboljši kosec. Ko sem bil star 15 let, sva z očetom do pol enih kosila. Pa sem ga vprašal, ate, ali veš kaj je danes? A siromak pa ni vel, ne? Nekdaj rojstnemu dnevu niso dajali veliko pozornosti, pravi Ivanič. Veliko pomembnejša je bila košnja. Ja, začeli smo že tam valja po 4. uri, ne? Tam o 5:30 je bilo, ne, ate, ja rekel, fruštik, smo si malo popila, ne, kako sadje pojela, ne? Do 7. ure, ki je pa ruček bil, ne? Ta so pa prinese mama ali sestra je pa prinese ruček, ajdine žgance z ocvirki, pa čaj v litru, to je bilo po navadi. Teh časov se zelo dobro spominja tudi Mira Garantini, ki je na tokratni prireditvi najhitreje pograbila pokošeno parcelo in naredila najlepšo kopico. Koli vsakega kamna, čisto vse, to je moralo biti pokošeno, to ni smelo pustice, ne, zdaj pa več tega ni, ne. Vendar je prav, da se ne pozabi in da se tudi mladi učijo kositi in grabiti na roke, dodaja Garantinijeva. Pred slovesom še povabilo k ogledu nocojšnje oddaje Pokličte župana, v kateri se bo Silvester Polak pogovarjal z županom občine Žužemberk Francem Škufco. Oba bosta z vami ob 20. uri, v novicah pa se vidimo spet jutri.